Glasbeni festival Arsana je že pred leti glasbi dodal še eno zvrst, in sicer vsakoletni stand-up, kjer vedno navduši edinstven Tadej Toš. Sicer je v sklopu Arsane pred leti sodelovalo tudi mestno gledališče Ptuj. Sodelovanje se napoveduje še za prihodnje leto, stalnica pa ostaja Tadej Toš. Ptujčani smo znani po improvizaciji in jaz sem zelo vesel, ne, da je Mladen Delin, ne, kot poveljnik festivala in umetniški vodja, uspel prepoznati v mojem programu tudi glasbene komponente, ne, ki jih z veseljem vsako leto tukaj doma, ne, s prijatelji, za prijatelje izvedem in podoživim. Ne. Kljub nastopom po celotni Sloveniji se Toš rad predstavlja v domačem mestu, predvsem zaradi publike. Ptujčani smo najboljša publika na planetu Zemlja. Stopati doma je pomeni vse. Razbremenjen si pritiska, ker si doma, hkrati imaš občutek, da bi se rad pokazal v najboljši luči, čeprav veš, da te ljudje poznajo, pa misliš, potrudo bi se, pa si želiš, da ne bi bil dež, pa dežuje, pa ne dežuje, pa pridajo, pa smo veseli, pa se smo mislili, kaj bo, pa no samo, da smo, pa se bomo, pa nismo vedeli, da nas bo toliko, pa kako dolgo bo to trajalo, pa gremo, pa ne gremo še nekaj spit, pa gremo še na enega, pa kako dobro je bilo. In to je to, ne? To je doma se to dogaja in ta flow je osrečujoč za nekoga, ne? Ki si reže kruh na odru. To še sicer kot diplomirani igralec počel svojo poklicno pot v gledališču. Pred več kot desetletjem se je odločil preizkusiti in zdaj vemo, da uspešno tudi v stand-upu. Rekli bi enih 15 let nazaj in letos bomo na Vurberku sredi avgusta obeležili 1500 celovečerni stand-up nastop na moji poti. Ne. Zato kam bomo šli, ne vem, jaz imam plan tako, da enih 1502, 3, tu nekje. Po prepoznavnost v stand-upu je Toš vlagal veliko truda ter izobraževanja. Še vedno je ponosen na dejstvo, da mu je ravno Ptuj bil odskočna deska. Predvsem je pomembno to, danes, ko se pogovarjamo na Ptuju, da se je to začelo in zgodilo ravno na Ptuju, v okolju, za katerega veliko krat Ptujčani mislimo, da nam ne bo omogočilo realizacije neke nenavadne ideje, naprimer, ne, ki potrebuje urbano okolje. Ptujčan bi si to v začetku mislil, ne tega začeti delati na Ptuju, ne, ker ne bo krenilo, stari, to ni. In hkrati se pa lahko zgodi to, da Ptujčani premoremo ta neki refleks, ki ga ne znam razložiti, odzivnosti, da pa neke stvari, ki se zgodijo lahko zelo nenavadne, nastanejo prav na Ptuju. In v mojem primeru je bilo to ravno to, da je bilo zaupanje v korenine, v mesto, v ljudi, v to varno okolje, v katerem ideja lahko nastane, da je tukaj to seme vzklilo pravzaprav, ne? In meni se je v tem primeru Ptuj pokazal kot mesto, ki mi je odprlo vrata v svobodno kreacijo na odru, v žanru stand-up komedija, naprimer. Nenavadno, ampak to je to, ne? Tako da jaz sem hvaležen. Ne? Vedno znova se ljudje tudi preko družbenih omrežij, ko objavljaš določene stvari, sprašuje, odkot ide. Tudi sam se veliko krat sprašujem, odkot, ne, gledam povsod, zanima me vse, pozabljam sproti in mislim, da je pri zbiranju idej, ki so vse povsod okoli človeka v življenju se nahajajo, neke ideje kot neke energetske točke, če je prisotno to veselje, ta radost tega, ups, kaj bi še lahko, kje bilo novega, kaj bi se še dalo videti, kaj bi lahko, kako bi lahko to pogledali, ta igrivost neka osnovna do življenja, če obstaja, potem se ideje za moje vrste program pojavljajo kar same, ni treba hoditi za njimi. Pri 49 začneš razmišljati, zdaj pa pazi, jaz sem začel razmišljati. In ko sem jaz bil mali, so Abrahama praznovali stari, ne?